Gott der Vater, wissen da ist Ortine. Grüßlob. Stane mir das Sveta Župano. Ah, Župano, znači to vidite samo da sam zdravim. Ja, to je, to je, u sve to malo spontano. To su soborke. Soborke za nov svet. Kaj me živaš? Soborci. Vada se mi vidimo, da se ne znači. Kako da vidiš? Daj se mi žlice. A, viš kaj, no, en telefon sem me pokvaril. Zdaj pa me lahko pokličeš, da sem pokvaril. Kore to? Pozdravila bi v naši sredi Petra Kovačiča Pršina, ki ga verjetno vsi poznate, ki ste danes tukaj, pa tudi poslušalci oziroma gledalci, ki bodo kasneje gledali, kaj se mi danes poslušali, kaj se mi danes pogovarjamo. Rodil se je, pa me bo popravil, če se bo kaj znači. Da vidimo. Tudi moramo zapisati. Zdi se mi signifikantno, da se je rodil v letu 45 ob osvoboditvi tako kot. Živel je povezan v njegovo življenje z Rakitno pri Ljubljani. To je zelo lep kraj, ki je tudi naravno zračno zdravilišče, klimatsko za astmatike. V 70-ih letih je na filozofski fakulteti diplomiral iz slavistike in primerjalne književnosti, pa tudi na teološki. Diplomiral ne, ker so ga odkloniti z diplomo. Se pravi, diplomo. Nisem zaradi svojih pogledov, nisem. Ja. O teh pogledih bomo marsikaj izvedeli, zdaj le tukaj so pa povezani s tem, kakor ga včasih opisujejo kot kristjana, oporečnika, oziroma so mu zelo hiter očitali, kot pravite, pravoverni, da se vaši pogledi približujejo evangeličanskim oziroma protestantskim v osebni zavezujočnosti. Je seveda to povezano s tem, da je personalist tako imenovan, to je skupina, v Franciji so se razvili, boste malo več o tem povedali oziroma v enem naslednjih vprašanj. Povabili pa smo ga med se, ker bi se z njim radi pogovarjali o možnostih, pač moja ideja je bila, novega družbenega reda, kar nas vse zanima. O možnosti, kako naj k sodelovanju privabimo, pač za dosego tega novega družbenega reda, katoliške in tudi evangeličanske kristijane. Kovačič Pršin najbrž skoraj 50 let zagovarja hrščanski ta personalizem in socialno pravičnost. Socialno gibanje so ustanovili že leta 1969, se pa povezuje to s tradicijo hrščanskega socializma. Jaz sama bom pa spraševala iz ekumenske misli, ker izhajam iz evangeličansko, katoliško, ateistično družine in smo vsi eno, tako se reče. Se pravi, dobrodošli v Mariboru. Prvo vprašanje izhaja z radovednosti o izvorih vašega revijalnega in založniškega ustvarjanja. Namreč leta 1969 ste še v študentski ekipi ustanovili revijo 2000, ki je nehala izhajati za enkrat. Mogoče se bo še kaj spremenilo pred dvema letoma. Se pravi, 44 let je zdaj od tega. Mene pa zanima, kaj se je od takrat, vi ste takrat oporečnik, tako proti, mislim, cerkvi, katoliški, institucionalni, kot takratnim vladarjem družbe, se pravi komunistični partiji. V teh 45 let, kako jih vidite v gajalni tok? Kaj pa revija disidentska, moramo vedeti vsa nazdanja?
Dobro, bom poskušal odgovor. Torej, najprej, to je bil prvi samizdat v Jugoslaviji. Samizdat, veste, kaj je to, ne? To, ta pojem izvira iz ruskega dizidentskega gibanja, ker se je v ilegali v samozaložništvu, navadno ciklosirani obliki, so izdajali oporečniške tekste, ne? In dejansko prva v Jugoslaviji, sam izdatne, prva revija, ki porečniška v takom smislu, brez kakršnekoli, tako bi rekel, podpore, ne samo podpore, ampak tudi uradno dovoljenje smo sicer dobili po enemu letu hudih zasliševanj, zastraševanj, prošenj in tako naprej, vendar je bila to ves čas, oziroma v začetku, označena kot ne samo dizidentska, ampak tudi kot politično nevarna revija. Naša prednost je bila, da smo pač hitro dobili stik z dizidenti po celi Jugoslaviji. Tako da smo potem že v samozaložništvu seveda prva leta izdali revijo v tiskani obliki, 74. je pa administrativna prepoved prišla, tako da smo bili potem 73. da smo bili bolj za 4 leta ukinjeni. Ampak ena majhna skupina nas je bila ustrajenih in smo ustrajali 4 leta v administrativnih bojih in seveda tudi političnem prepričevanju, da smo potem ponovno dobili dovoljenje 70. leta, po zaslugi seveda, takrat je bil nek mednarodni kongres v Beogradu, ko je morala Jugoslavija prikazati, da je vendarle demokratična država, da je ta naš socializem na poti v pravo ljudsko demokracijo. In zdaj je bilo treba nekaj takih dejanj dovolj. Ne, najmanj šok, bi rekel, nesprejemljivo za partijsko vrhuško je bilo nekje v Ljubljani, to je bilo vendarle obrobje Jugoslavije, moramo se zavedati, le, kako mi mislimo zmeri, da smo popol sveta, ne, ampak smo malo bližje, ne. Torej, v Beogradu ali pa v Zagrebu niso dovolili nobene formalne skupine, takrat še ne poznali. Tako da smo dobili ponovno dovoljenje. Zdaj, naša izhodišča so vsekakor iz tradicije krščanskega socializma in personalizma na slovenskem. Krščanski socializem je na slovenskem začel konec 19. stoletja, točno 1892. Janez Evangelista je socialno akcijo. Njegova socialna akcija je bila uspešna iz dveh razlogov. Seveda, on je bil duhovnik in zaradi tega mu je cerkev nekako dopuščala to akcijo. Poleg tega je bil član Slovenske ljudske stranke, ki je bila že takrat silno klerikalna, namreč na prvem kongresu, katoliškem kongresu v Ljubljani, Slovenski katoliški kongres je bil 1893 ali 92. In so rekli, v redu, pustimo tudi Kreku, da bo svoj socialni program povedal, ker s tem bomo mi ljudske množice pridobili. Ne? Tako je vedno vsaka politika manipulirala socialno in tako poče danes. Ne? Vsi bi bili socialno orientirani, zraven pa seveda so skrajni kapitalisti. Ne? No in tako je Krek vsa ta leta do razpada Avstro-Ogrske, oziroma je umrl med svetovno vojno, naredil eno neverjetno dejanje, ustanavljal je kmečke in potem tudi obrtne zadruge, s tem je rešil
na eni strani kmečki sloj, slovensko kmetstvo, na drugi je dvignil tudi gospodarsko proizvodno in je kapital, ki ga je Slovenska zadružna banka imela, predstavljal največjo finančno osnovo, ko so ustanavljali leta 18 in 19 novo državo, kraljevino, najprej Srbo, Slovencu in Hrvatu, ki je pa postala kraljevina Jugoslavije. Ves čas je imel pa on s klerikalno stranko, kljub temu, da je bil duhovnik težke borbe in je že pred prvo svetovno vojno razmišljal o ustanovitvi lastne krščansko-socialistične stranke. Vendar nekako ni bilo novega posluha, to je moral Dunaj pač dovolj, ne? In potem pred pragom prve svetovne vojne, ko je bilo jasno, da bo Avstro-Ogrska razpadla, je tudi sam sklenil, to piše tudi v svojih spominih, da je potrebno ohraniti čim večjo enotnost slovenskega naroda, zaradi tega, da se bo znal ob razpadu Avstrije postaviti za svoje pravice, nacionalne zapravi, da bi ustvaril lastno državo. Te dve zadevi, kakšen je bil njegov položaj in kakšen je bil odnos vladajoče politike do socialnega programa, sta stalnici krščanskega socializma tudi med vojnama in tudi do današnjih dni. Torej, isto se ponavlja. Krščanski socialisti so bili najmočnejša ne samo sindikalna organizacija med vojnama na slovenskem, to je bila Jugoslovanska strokovna zveza. Oni so tudi predstavljali 80% vseh borcev v NOB-ju. Imeli so pa vsega skupaj, mislim, da ene tri komandante na višjih položajih in še to zadnji komandant, ki bi zelo uspešen, je vlastno, torej komandant brigade, Marn je 44. leta z kompletnim moštvom in oficiri zapustil partizanske vrste. To je bila velika količina za Kocbeka in je hotel ustanoviti alternativno osvobodilno gibanje, k čemu so nagovarjali prej že tudi Kocbeka, k čemu so nagovarjali tudi Janka Premrla Vojka, ne, na Primorskem, ampak so vsi odklanjali to, ker so rekli, dve osvobodilni gibanji, se pravi, bomo imeli še tretjo stran državljanskega spopada in bomo imeli še manj možnosti, da bi Slovenci karkoli pozitivno odločili o lastni usodi. Ker se moramo ničesa zavedati, če mi Slovenci ne bi imeli partizanskega gibanja in ne bi mi sami osvobodili tudi Primorske in tako naprej, se ne bi, torej ne bi imeli nobenega resnega položaja v Jugoslaviji, to je treba povedati. Ker Tito je vendar je bil pragmatik in je, ko je pač začel ustanavljati na novo to jugoslovansko državo, prešel tudi po direktivah Kominterne na unitarno pozicijo, s tem si je kupil tudi svoje pozicije v Srbiji, bo zna realno. Ko je so partizani osvobodili Beograd skupaj z rusko armado, je prvo dejanje, je to se v zgodovini ne učijo, v zgodovini napisil. On je odprl Sremsko fronto iz političnih razlogov. Mobiliziral je vse mlade fante v Srbiji, posebno v Beogradu, tam so bili vsi večinoma četniško, prosrbsko. Ne? In te fante je seveda žrtvoval na Sremski fronti. Starši, ki so pa svoje fante zgubili, osvobodili v boju, so pa postali lojalni, si so dobili penzije. Tako, gremo, eno iz tega ovinka grem nazaj. Torej,
Krščanski socialisti so vendarle ves čas razen tega Marna žrtvovali vse za enotnost Osrednje fronte. To, kdo pozna malo kot zbetka njegove spise, to točno ve, bilo s tam, ne glede kakšne so danes interpretacije, po vojni pa seveda niso imeli nobene priložnosti, da bi ohranili kakršnokoli samostojnost. Ne? Noben poskus, da bi Kocbek ali njegov krog, ki je postal čist malo številen, karkoli lahko organiziral vsaj eno revijo, lastno ni uspel, potem se pa našlo nekaj norih študentov, ki smo seveda hodili v Kocbeku in so smatrali, oblast je smatrala, da je on naš nek voditelj, nekaj ni bilo, je bil naš mentor in mi ustanovimo revijo in strajamo in tako se jim je na grozo seveda partije in Udbe zgodila restauracijo krščanskega socializma na slovenskem delitvi 60. leta. In zato je pač naš položaj ne vzdržen. Zakaj ste takrat rekli revija oziroma društvo 2000? Kaj ste mislili, da bo leta 2000? Ali to je to sploh leto ali nekaj? Sveda, ne. Mi smo razmišljali, kaj bi dali, ne. Nismo mogli dati novo dejanje, ne. Ker to bi bilo preveč provokativno, nismo hoteli neko na ne vem kakšno sebinski naslov dati in je potem predlagal en naš kolega, rekel pa dejmo reč 2000, to ne bojo pogruntali in smo pri tem mislili na dvoje. Da bo sprememba se morala zgoditi vsaj tam do leta 2000, ne, kar se je vendarle zgodilo in da imamo mi pravzaprav eno 2000-letno izročilo krščanske socialne misli in zakaj ne bi to svojo identiteto potemnili, ne. No, to je zaradi tega je bilo to ime dano, ne. Ja. Zdaj me zanima prvič ta odnos do tega revije Dejanje, ker ste menili novo ja. Dejanje, to je Kocbekova predvojna revija, pa mal bi povedala o personalizmu nasploh, se mi zdi, če je to tudi vaš, torej zavzemanje za mističnost v človeku, ja. Ne zunaj njega, v kozmični neki duhovnosti. Če govorimo o mističnosti v človeku, pa to pomeni tudi za vse nas tukaj, da sedimo, da je naša odločitev te naše lastne duhovnosti, a gremo v akcijo, a vidimo krivico, a naredimo kaj v zvezi s temi in tako naprej. Vse je nekako, ni človek sicer čist samo zadosten, ampak personalno je zavezujoče. Okoli revije Esprit, Sedemonije in tako naprej so bili izbrani. Zdaj pa imam en navedek iz 78 let starega Kocbekovega članka, pogled na novo gibanje francoske mladine iz revije Dom in svet, ki ponuja, se mi zdi, za nas danes ostajnikom razmislek ene ideje glede bank in valute. Tako ne gre. Do novega reda hočejo personalisti priti po določenem načrtu. Najprej je treba odpraviti sleherno rodovitnost denarja. Predvsem obrestno posojanje in rente, ter prepovedati špekuliranje. Borze naj postanejo le regulatorji. Kredit se mora urediti kolektivno, po novih organizmih. Tako hočejo privesti kapital nazaj v njegove vire, da bi se upadel z delom in odgovornostjo. Na eni ter s potrebami, na drugi strani. Najtežja naloga bo v določevanju oblik, ki naj v njih človek živi kot osebni lastnik, podjetnik in nosilec vsega gospodarstva. Vzpostaviti se mora nova demokracija, ki ne bo več parlamentarna in kolikostna, marveč funkcijska in organična, temeljiti mora na osebni odgovornosti, ki je prva proti sila avtoritete. Personalisti bodo izročili mnogo oblasti organiziranim ekonomskim družbam, one bodo sestavljene in ščitile neki kanon potreb, ki bo usmeren gospodarstvo.
To je bilo leta 35 napisano in še o personalizmu je en citat. Se ne uveljavlja samo kot duhovna sila proti materializmu, marveč kot revolucionarna družbena volja, ki ni optimistična kot kapitalizem, niti pesimistična, kakor marksizem, marveč realistična, ker ne predstavlja ekstrema, marveč sintezo. Vaš brat, Matija Kovačič, je v gibanju za družbeno prenovo sinteza. Mene zanima še nekaj. Leta 2009 ste za Delo dali intervju, ki so ga naslovili Levica je privolila v merkantilistični kapitalizem. Če bi nakratko povedali, kdaj ste razbrali takoj to tendenco? Že takoj na začetku 90-ih? Seveda, že v času, ko smo pripravljali spremembo demokratičnega sistema, ker pobudniki smo se dobivali najprej zasebno, potem smo se dobivali, ko je prišla privolitev strani politike, da se gre v parlamentarne demokratične volitve na SZDL, na republiški konferenci. SZDL v Ljubljani, tam smo imeli vedno na voljo prostor. In v tistem času smo se začeli seveda tudi seznanjati z pogledi, ki so bili naklonjeni sprememb, oziroma so zahtevali tujimi pogledi, zahtevali spremembe Jugoslaviji. Delno je šlo to je seveda iz Evropske unije, tudi delno iz ZDA, različni recimo politiki, novinari so prihajali. In ko smo se z njimi pogovarjali, je postalo jasno dvoje, da želijo formirati neoliberalni model kapitalizma, da ne bodo in da ne bodo podprli nikjer v državah socialističnega sistema skupin, ki bi zagovarjale kakršnokoli socialistično ali pa recimo izrazito socialno politiko. Ne? Ne vem, kdo je živel, ampak enkrat je bilo drastično rečeno, ja, ostalo bo 3% po denacionalizaciji, 3% bogatih Slovencev, drugo bo pa pač revščina. Ne? Do tega je prišel recimo celo po dveh letih sprememb sistema Načkov Šuštar, ki je sicer striktno zagovarjal, tako kot vsi cerkveni ljudje, uvedbo kapitalizma, so mogoče malo blažji kapitalizem si predstavljali in je direktno enkrat Kučanu rekel, gospod predsednik, če bo šel tako naprej, bo spet prišlo do revolucije. Kučanov odgovor je bil, ne bojte se, gospod, ne podpori. Ni subjekta, ki bi vodil revolucijo. Subjekt je bila partija, sovjetočanski socialisti, med vojno in pred vojno. Tega subjekta na slovensko podlegje se tehni še ni. Te ni dovolj imeti idejo, ne, ni dovolj imeti, ne. So tu čist druge družbene razmere. No, skratka, nekaterim, malo številnim, je bilo zelo hitro jasno, kam bo šel. Med njimi je bil recimo tudi Menzinger, ki se je kot podpredsednik vlade Peterletove in minister za gospodarstvo uprl takmu načinu privatizacije ali denacionalizacije. In je zanimivo, da je Načkov Šuštar poklical Peterleta in vodstvo krščanske demokracije na Škofijo in je zahteval, da se ga odstavi. In so pravzaprav prisili, da je odstopil.
on je hotel tega javno direktno reči, ampak je rekel, ja, neki, nek skriven komite je o tem razpravljal in jaz sem tega zadosto sem odstopil. To je tisto intervju govoril ob 20-letnici. Torej, jasno je bilo mnogim, kako se bo to zgodilo in kaj nas čaka. Ne? In zato je bil tudi jasen sporazum, kot so men rekli, ne, med partijo in crkvenim vodstvom, da je treba krščanske socialiste oziroma socialce eliminirati predno se ustanovi sploh stranka. Ko sem jaz ustanovil, mislim, da je bilo to marca, februarja, krščansko socialno gibanje, je že po preko dveh mesecih, ko so mi občin zbor, prišel Peterle kot tajnik z zahtevo nadškofije, se pravi nekega škofijskega vodstva, nadškofijskega vodstva, da moram jaz odstopiti in vsi, ki so zagovarjali krščansko socialno opcijo, in da bodo prevzeli pač ti konzervativni krogi pod stranko, ki je bilo nastavljeno. To je zdaj pravzaprav pač zgodba po tem, da so ja, torej, levi in desni hoteli točno tak, tako obliko kapitalizma sreda, in da so vlaske ste zdaj pripeljali. To je Saksa pripeljal. Saksa ja. Je pripeljal Šuštar. O tem se ne ve. On je bil vse mednarodne zvezde. On je bil osebno prijatelj, skoraj in tako naprej. Zahod je natančno vedel, kaj želijo v tranzicijskih deželah, posebno po Sloveniji. Za Slovenijo pa še en drug problem, ki ga tudi recimo se ljudje ne zavedajo, pa tudi politika, vprašanje koliko. Glejte, ko je bil izvoljen za papeža 78. leta Vojtila, je bil njegov projekt jasen. Njega je pripeljala na papeški sedež trilateralna komisija. To je komisija, ki je vodila celotno operacijo v, torej v rušenju socialističnega bloka. To je komisija, ki je bila pač imenovana od ameriške vlade. Vodil je pa Poljak Brzezinski. In oni so zbrali poljskega kardinala, zakaj? Zato, ker je bilo mogoče z katoliškimi, tako bi rekel, množicami začeti to gibanje, kot kolikor to uspešno, in ga je bilo mogoče uspešno izvesti na Poljskem, ki je bilo 90% ali pa še bolj katoliško. In njegov projekt je bil zelo jasen, takoj v začetku zrušiti socialistični blok. In to je v svoji okrožnici Centesimus Annus, se pravi obsoletnici prve socialne okrožnice papeža Leona 13., ki je 1891 prišla, jo je izdal in na začetku on izraža, Vojtila izraža veliko zadovoljstvo ob uničenju komunističnega sistema in prvič javno pove, ne, da ima največ zaslug za ta projekt katoliškega cerkva. In tudi jasno pove, da zaradi tega bo katoliška cerkev tudi budno pazila, kako se bo pač ta tranzicija izvrševala. Takoj opozori, da je nevarnost, da bi prišlo do neoliberalnega kapitalizma, ki bi uvedel ravno tako hude socialne razlike in družbeno represijo, kakršno je imel komunistični režim. Ampak seveda, on je, kako bi rekel, izvršil težaško delo, kako se je pa zadeva naprej razvijala, pa ni imel vpliva. V tem kontekstu bom povedal še nekaj.
Tistega leta je umrl tudi mariborski škof Držečnik. In pomožni škof Grbič bi moral postati naslovni škof, torej rezidencialni škof mariborski. Bil je pa označen on za rdečega škofa. Ni bil slučajno on, on njega je imenoval Pavel VI v tistih letih, ko se je cerkev zavestno po koncilu odločila za dialog z socialističnim blokom. In so iskali enega teologa, ki bi bil napreden, ki bi bil teološko orientiran in ki bi imel smisel za dialog z torej, socialistično stvarnostjo in tudi za dialog z marksisti. To je bil Grbič. Ker ni bilo mogoče tega eksperimenta narediti na Poljskem, ki je bila izrazito katoliška, to je bilo mogoče narediti v Jugoslaviji, pa spet ne na Hrvaškem, kjer je bil celoten klen še vedno zelo pro-ustaški. Jaz sem pač gimnazijo dol delal in moram recimo reči, vsako leto, čeprav je v tej crkveni gimnaziji bilo samo ena tretjina Hrvatov, smo imeli slovesno mašo za dušico za pogrebnika Paveliča. To je bila katoliška Hrvaška med, ne, med socializmom. Ne. In oni so imeli lahko vse katoliške gimnazije in šole, v Sloveniji je bil pa nor režim, ne, mislim, ti politik se vljeli s neumni, in niso dopustili, da bi tukaj bila kakšna crkvena gimnazija, razvoj. No, sam, da se vrnemo nazaj, ne. Grbič ni zaradi tega postal, ker se je spremenila zvojtilo politika do socializma in so ga pa žrtovali. Imel je pa vendarle, jaz sem ga še doživela kot 19-letnica na Mariborskem radiju študent. Mi smo naredili z njim intervju, me je povabil v svojo sobo, ki je imel seveda to knjižnico, mislim, samo knjige in postla. Imel je on svoje učence, ki so zdaj potem tudi bili eni, recimo, kaznovan, bil poslan v Berlin, Dori, ne? Se pravi, to je zdaj, kar se mariborskih razmer tiče, ampak zdaj, od tega, kar so oni hoteli, se je sta dve stvari, takrat, se pravi, leto 78 naprej, sta dve stvari zašle v strašno krizo. Eno je kapitalizem, eno je pa verovanje nasploh, oziroma naslednje vprašanje je, število vernikov v Sloveniji je drastično padlo. Drastično. Po podatkih statističnega urada, popis prebivalstva, gospodinstva in stanovanj, kot se to reče, leta 91 je bilo katoliške vere v Sloveniji 71,6% prebivalcev, ateistov 0,4%. Izpričaj, tako kot so rekli. Leta 2002, se pravi 11 let kasneje, samo še 57% katolikov, leta 2012 50. Leta 2002 je bilo ateistov 10%, danes jih je po projekciji 30. Se pravi, to je drastični upad. In zdaj me se spomnim, ker ste prej omenjali gospoda pač Šuštarja, zgodba o tem, kako ste gospodu stresu ob izidu knjige Duh inkvizicije, namreč tale, knjiga je šla lani, slovenski katolicizem med restauracijo in prenovo, mu poslali knjigo, se pravi, in omenili njegov stavek iz časa konca 80-ih, če sem prav razumela, ko cerkev vašemu hrščanskemu gibanju ni dala podpore socialnemu gibanju in ko vam je stres povedal, kakšno katoliško si v Sloveniji želi. Ja. Da se vrne na točko, da se, citat, vrne na točko iz leta 40. Torej na točko, ki je obvladovala večji del javnega in zasebnega življenja. Vi pa ste mu odgovorili nekaj v tem smislu, ne, nikar, če bo res tako,
če boste res poskušali narediti, boste pristali, bo cerkev pristala na točki iz leta 45. Se pravi, moralno in etično na tleh. In da ste mu vi to leta 2012 pač poslali knjigo, dragi Anton, spomni se, kaj si ti rekel, spomni se, kaj sem jaz rekel in kje je zdaj cerkev danes točko, na točki leta 45. Mislim, če je bilo 71,6% leta 91 iz pričanih vernikov, danes jih je pa pač 30% manj, je to po Londoni, pač to je ena reč, druga pa seveda, da sedimo danes v Mariboru, nadškofija je tako rekoč prodana Gracu in je tudi po tej točki polon, po Betnava naj bi zdaj to poporočanje Siol net spletnega medija, cerkev je danes to demantirala, včerajšnje poročanje, da stresom ni bil omogočen, da Vatikan mu ne dovoli, da bi odpotoval na Madagaskar, ki si želi tam biti, zdaj je odpotoval, živi v Parizu, kakor razumem, kaj bi... Vse se je uresničilo, kar ste pač povedali. No, a jaz bi se vam še dokončil ono zadevo. Glejte, ki sem rekel, to ni bil samo projekt slovenske cerkve pa recimo slovenske partije, to je bil projekt, ki je bil zasnovan drugje. Resnične posledice tega se bodo še videle, nekaterih sicer predvidevamo, ampak ni dobro napovedovati naprej. Glejte, leta 2001 na višku papeževanja Otile je italijanska revija za geopolitiko Limes, ki izhaja v Rimu. Urejejo pa tudi večinoma Židije, se pravi, da imajo direktne informacije tudi iz Bele hiše in iz izraelske vlade. Točno vejo, kako se vidi svetovna politika, je prinesla posebno številko z naslovom Papežev imperij. In tam je bilo jasno rečeno, da morajo iz srednjeevropskega katoliškega bazena rekatolizirati celotno Evropo. Če hočeš ti rekatolizirati celotno Evropo, se ved pravi, to pomeni uvesti integristični model cerkve, da bo cerkev obladovalo vse od sociale, šolstva, kulture do politike in gospodarstva, ne? Rabiš za to denar. In je v tem projektu imela posebno vlogo seveda Slovenija. Zakaj? Ta revija je prinesla tudi zemljevid, dokje je po tej projekciji ameriško-vatikanski začrtan prostor katoliškega vpliva. Dubrovnik, Kijev. In to se zdaj seveda pospešeno, še vedno poskušal uresničevati. Zdaj ta papež je obrnil to ploščo, vprašanje, če mu bo uspelo, to je druga zgodba. Hrvaška, Slovaška, Avstrija, Bavarska, Italija in tako naprej, Poljska so čvrsto katoliške dežele, kot vsemu. Ne? Za Slovenijo je bila vse čas ocena zaradi tradicije krščanskega socializma, da je problematična. Za Češko seveda je liberalna in tako naprej. Ampak Čehi niso predstavljeni enkrat motečega faktora. Zato je bilo treba v Sloveniji ustvariti močno pozicijo katoliške cerkve. Meni je en moj bivši sodelovec od leta 1969, ki je potem šel v krščanski demokraciji, in je bil tam funkcionar v tistih letih, ko sem pač se jaz umaknil z politike, rekel, mi smo se s komunisti govorili, Slovenijo si bomo razdelili 50-50, se pravi 50% narodnega premoženja, to, kar je bilo družbeno lastnine, bi požrli 51%. To je bil projekt. Projekt rekatolizacije oziroma ta projekt je vendarle stres kot ideolog vse čas zagovarjal. In dva so kolega še iz časov teološkega študija, zato se pač tikava.
sva se tu če potisnila, srečala in mislim, zdaj ključno, tudi on ni, ne. Tako sem ga srečal, sem rekel, upam, da mi ni zameril, je rekel, upam, da tudi ne meni, in tako sva se našla. No, ampak dejansko je on meni to takrat zelo prostodušno rekel. Kot sem mu tudi jaz seveda, ko imam malo dok jezik, rekel, pa se vam bo zgodilo leto 45 in sem mu tudi napisal, zdaj se vam dogaja leto 45. Rezultat bo seveda, ne za cirku, ne, za cirku je druga zgodba. Rezultat te, kako bi rekel, uzurpacije pod paravanom demokratizacije, ne, tega, kar je slovenski narod ustvaril, to smo mi ustvarili, ne starejše generacije, skozi dolga desetletja, bo tak, da pravzaprav bomo kot narod izgubili vse osnove, da bi mi lahko kakršnokoli suvereno državo ohranili. Moramo se zavedati, da mi smo samo še nominalno država, dejansko nam pridijo posodo že drugi. To je ena zgodba. Druga zgodba je ta, da bo socialno razslojevanje se še poglabljalo in da se bo dejansko zgodilo to, kar so takrat nam rekli, ne, 3% bogatih ljudi bo pač revščina. To se bo zgodilo v vseh tranzicijskih državah, ker glede, tudi Evropska unija je projekt, ki je v mgledu, za katerega se ne ve, kaj bo. In ki se če dalje bolj tako razvija, kot so nekateri napovedovali, da se bodo tukaj formirale močne, da, torej nekdanje imperialistične države Evrope bodo postale pravzaprav gospodarji preostalega dela Evrope. Ko so vprašali poslanika v času razpada Jugoslavije Meškega, naši politiki, kako gleda Slovenija na Slovenijo, Washington so rekli, zmete se z Beogradu, sicer ste za nas področje nemškega vpliva, gospodarskega in političnega. Kaj treba ki več povedati, a smo ki manj. No, ja, no, in zdaj seveda je ta zgodba prišla tako daleč, da mi danes vidimo, torej večini ljudi je danes že jasno, kje smo. Ni pa še vedno toliko moči in zrelosti, da bi mi spet zmogli eno kohezivno družbeno gibanje ali silo ali politično organizacijo, ki bi lahko trend obrnila na pozitivnost. To sta moje dve zadnje vprašanje, ki bi potem v publiki ponudila pogovor z vami. To mene zanima, če bi bila jaz katoliški vernica in bi meni napravili to, tako silo, tako postošenje, pa sem pač civil in sem šla civilno na ulico, ampak zakaj jih ni, zakaj niso, se mora biti obupljeno, razočaranje mora biti veliko, pred vsem tem, v Mariboru še posebej. A vidite, ker jaz vem, da krščansko oporečništvo ima tudi dolgo tradicijo, močno tradicijo, kje so ljudje, a poznate, ne vem, a se kje, kaj združujejo, razmišljajo, da bojo skušali kaj vplivati, a so kakšne samoorganizirane skupine, da bi se lahko vsi skupaj sploh povezali, oziroma v čem je ta problem, da se meni zdi, da jih ne slišimo. Mislim, kristjanov ne slišiš v tistimi, ki bi zdaj rekli, tega imamo dovolj, vi vas pač se moramo se očistiti, zahtevamo socialno državo in tako naprej. To je eno in to, ki bolj nenavadno je zato, ker je pač, kolikor jaz razumem, sploh krščanska vera nastala kot revolucionarno jedro stare vere, transformativno, da bi prečistilo dekadenten stari Rim, kjer je bila korupcija. Ja, mislim,
Zakaj, no, vse en odgovor je že bil, da pač nimamo te zrelosti še, da nimamo še, da še ni. Glejte, med katoličani že statistični podatki kaže tisti, ki so kritični, ki so razvidli, ne, je množičen osip od institucionalnega pripadanja cerkvi katoličnih. Ta osip se bo še dogajal, tam ni novega dvoma. Glede recimo nekih političnih akcij, pa tako, ne, se potem je bil en poskus, da bi se krščansko socialistična stranka vendarle organizirala. Vse sem pomagal pri tem poskusu, nisem pa hotel politično se angažirati. Iz dveh razlogov, najprej zaradi tega, ker sem sam analiziral, da tak projekt ne more uspeti. Zaradi tega, ker je bil tudi takrat, ko se je stranka ustanovila in so šli moji kolegi na prve volitve, so mi iz Združene liste, se pravi nekdanje partije, ne, kolegi, ne, rekli, ja, vi ste naši največji nasprotniki in prva linija boja bo proti vam, proti ideji. Ker smo bili vendarle nosilci socialne ideje in ker je strah pred krščanskim socializmom v teh levih krogih še vedno. Ne, ne proti klerikalizmu, nasprotno, oni se v vsem razumejo, ne. Si bomo razdelili Slovenijo, če ne pol, pa recimo 45, ne vem kaj, 65, ali pa polje, ali pa 70, 30, ne. Ampak razdelili se bomo, ne. In bomo pač, tako kot se pri vsakem parlamentarnem ali ne kakšnem, a ne, medsebojnem obkladanju, med seboj spopade, potem grejo pa na kavo in si točno razdelijo resulti. To je pač sistem, ki je na slovenskem še vedno prisoten, ki se ga Slovenci ne moramo osvoboditi. Sem že parkrat zapisal, večkrat podaril. Mi smo sicer dosegli vzpostavitev demokratičnega sistema. Ta demokratičen sistem je seveda problematičen s to tako imenovano parlamentarno demokracijo, kakršna je. Ampak v svojih glavah Slovenci nismo vzpostavili demokratičnih modelov. Mi smo še vedno v svojih glavah totalitarno orientirani. In tako razmišljamo in tako je ta politika. Ne? Zdaj, moja ocena je bila, da nihče ne bo dovolil, da bi se krščanska socialna politika lahko orientirala. Poleg tega je v teh letih zgubila ideja socializma ali pa socialna ideja z obsedni propagandi kakršnokoli privlačnost, ravno tako krščanska. Moja ideja je bila, da bi se ustanovila stranka, neka stranka dela, kakorkoli. Zdaj, po 20 letih se do tega mogoče počasi prepija, ali socialna stranka in tako naprej. Ne. Že takrat, ko se je ustanavljala krščanska socialistična stranka in je Pučnik še vodil socialdemokracijo, dva se poznava že veliko let pred osamosvojitvijo, sem v njemu bil v Nemčiji in tako naprej in sem se strinjal z njegovimi idejami socialne demokracije, prave socialne demokracije, ker to ni nič, ne, ne druga, to je glavi pravi. In sem mu predlagal, sem rekel, glej, dajmo združiti vse socialno orientirane stranke pod okriljem socialne demokracije, ne, socialdemokratske stranke. To so bili poleg socialdemokrati, krščanski socialisti, tudi socialistična stranka, pa še nekaj manjših skupin, žaklja.
on je okleval, nisem pa vedel, da pravzaprav že takrat ga žaga Janša in je potem na kongresu pač Janša prevladil. On je bil potem tudi zelo bolan in je, opuščal, ne, pač je se umaknil. Takrat je bila možnost, da bi se neka socialna stranka formirala, ki bi gotovo vodila politiko drugače in bi danes Slovenci ne bili tukaj pesmi. Zdaj pa imamo spet novo možnost. Možnost, da ne. Da se formira socialna koalicija, kako se imenovala socialistična, ampak tak socializem, mislim, socializem, ki ga seveda še ni bilo, ki ga resnici še ne poznamo. In ga bomo ustvarjalno sami naredili, socialno. Jaz upam, da boste z nami v tem smislu, ker ste rekli, da z decembrom ne boste verjetno mogli več plačevati najemnine za prostore v Ljubljani. Pred dvema letoma je strokovna komisija na javni agenciji za knjigo presodila, da revija 2000 ne potrebuje oziroma si ne zasluži subvencije za programsko izhajanje na tri letnem razpisu in od takrat v resnici ne izhaja, oziroma ne tako previja. Ja. Knjige seveda še izhajajo, ne, kot rečeno. No, pa tudi to je zdaj v vsakom mesto tudi agencije. Ja. So zdaj pa prosim za Petrižna. No. Ja, zvajno vprašanje, ves ste omenili tudi ta problem upora kristjano ali pa verniko proti tem vsem mahinacijam. Ne? Ko da vprašanje v obliki ene izkušnje, ko smo v obliki VLV-ja, vse Slovenske ljudske vstaje, šli protestirati tudi simbolično pred sedež škofije in tam pač opozarjali na te zadeve, kaj so se zgodile, in ko smo v socialnem okolju spraševali kolega ali pa znance, prideš, ne, je bil najpogostejši odgovor sledeč. Veš kaj, vse, to je vse lepo in pravo, ampak jaz to ločim. Jaz grem v cerkev za to, da pokleknem, da pomolim, da grem k maši. To, kar se pa dogaja, malo više, to pa ne zanima. Ne. Torej, to je verjetno tisto, kar si ti, Turška, prepovedala. Ne. Kak je možno, da je cerkev vernikom naredila to, kar je naredila, pa se ne oprejo. Ne, to je ena taka izkušnja, mene to vedno frapiralo, ker nisem en človek to povedal, to je ogromno povedalo, ne? Zato ne pridemo. Ker pač ločim, ampak dejansko jaz posebno tega ne morem ločiti. Ne? Nekdo, ki mi je državo okradal, je pa uničil, ni za to, da jaz vodim službo samo, ampak krije mojo usodo. Ne? Zdaj, to bi bilo vprašanje v obliki izkušnje. Ja, ko je ta afera izbruhala, sem sam dal pobudo, da bi eno peticijo napisali in jo dali v podpis pač vernikom. Ne. Ma niso dobil niti 10 ali pa 5 podpisov, da bi sploh šli na internet. In to med kolegi. Ker ali so apatični, ali so zavzeli popolno distanco do cerkve, ne. V tisto, da je treba potrpeti, ali kaj? No, to je pa pač, to je en del, tako veliko vernikov, ne, potrpeti. V bistvu jih ne zanima več. Ne. Če bi se kaj tazga zgodilo v Avstriji... Je to del družbenega, mislim, samo niso del družbe. Ja, ni. Kje je tu kolektivna zavest, ne? Ni. Ki bi naj preko Boga, mislim, naj bi dala neka do bližnika. Ne. Ja, glejte. Tako jaz vidim. V slovenski cerkvi so pač uspešno prali možgane vernikom 200 let. Mislim, slovenska katoliška cerkev, oziroma katoliška cerkev na slovenskem, je res že iz avstro-ugrskih časov vodila najbolj agresivno ideološko politiko. Protinarodno, protisocialno, z redkimi izjemami, ki so jih pa sistematično eliminirali. Od Krenka do Podzveka, pa nazadnje od našega. Praktično pa to je videti tako, da se ti poročiš v katoliški cerkvi in dobiš govor, ne, duhovnikov,
Pa ti mim grede še malo politike pove, kako se treba vnašati, pa kaj je treba, pa kaj je pravno. Mojmo si ni. Jaz bi vas dopolnil nekaj, da vas upozoril. Res pa je, da moram prezati, da jaz ne vem, ali si to vi napisali, ali drago, šta pa članka en poleg drugega. Ja, Andrej Gosar. Gosar, ja. Ne? Ja, ja. Oba ste pisala o istem človeku, tam ste malo drugače razlagali to zgodovino. Glejte, Gosar je bil dejanski naslednik. Ne, pustimo Gosarja, to zgodovino odnosa slovenske cerkve ja, med obema vojnama do vas, do krščanskih socialistov. Ja, ja. Pa so, Krek Gosar za Puštino. Ja, ja. To ste malo drugače razlagali tudi odnos potem tudi do okupatorja, ne? Pa tudi odnos partije ste zelo dobro, takratne partije, zelo dobro definirali, zakaj je proti takratni levici, da moramo še en stvar povedati, to je moje osebno prepričanje, ne? Partija je bila levičarska organizacija v razmerju kapital delo. Razmerijo do resnice z velikim R, pa ne. Tam pa je bila skrajno desničarska. Ja. In to je en problem. Tu ste pa zelo lepo takrat tudi razložili, zakaj pravzaprav krščanski, to sem tam spričakoval, zakaj je krščanski socializem bil takšen tam v očesu eni in drugi strani. No, se je mislim razumljivo, ne? Potem pa še razložiti, recimo mislim, da ste dobili vi, ja, ja. Kako je Kardelj pravzaprav eno najdo teh idej Gosarjevih in krščanskih socialističnih idej pravzaprav povzel svojem samoupravljanju, ne? Ja, ja. No, se on je model povzel, ampak ga je postavil v ta ideološki okvir, se zato povemo, kako je to samoupravljanje funkcioniralo, ne? Se tudi ni moglo zaživeti, ker je povsod imela razum kakšnih redkih, recimo podjetjih, ne, partija glavno besedo in je tako šlo, kot je šlo. Ne. Zato tudi ekonomsko je Jugoslavija, namesto da bi prosperirala, ki je imela veliko več možnosti, kot smo imeli potem te državice v tranzicijskom času, ni uspevala, ne, je šla ekonomsko dol. Ne. Ja, da ste še kje vprašali. Ja, je še kakšno vprašanje? Ja, če se navežem naprej, ne? Ja. Malo ste pesimistično povedali, da smo v bistvu že v točki, ko v nas odločajo drugi, ne? Torej, zdaj, če bi točno vas poslušal, nam ni rešitve v tem trenutku, ne? Torej, kaj narediti? Jaz sicer sem mnenja, da se še da bar se kaj obrniti, ne? Ker če zdaj zgubimo voljo, potem smo dejansko res končali, ne? Eno, bar si kaj ne bi počeli, ne? Torej, vaše mnenje, ali je točka res ta kritična, ali imamo še kako možnost, ne? Absolutno imamo možnost, imajo vsi, se nismo sami v tej kaši, kako bi rekel, ne? Se so mnogi evropske države v tem, pravzaprav vsa Evropa, se je vprašanje, Nemci trenutno so zaverovani v politiko Merklove, mislijo, da bodo še zmeri lahko vodilna sila v Evropi, zaenkrat seveda še izčrpavajo ostale države s tem, ker pač izčrpavajo naše finance, ker so nam dajali posojilo, ne, tudi, ki niso sam Grči, se samo tukaj tudi, ne. To se cela Evropa zdaj rešuje ta nemški finančni in tudi gospodarski uspeh. Ampak so v istem čovnu, čeprav se ne zavedajo. Glejte, je treba v trenutku, ne, ko smo prišli na tako nizko točko, da postaja zadeva razvidna večini ljudi, v tem trenutku, to je prav trenutek, da se začenja zadeva prebujati v ljudeh in da pride politične, nove politične sile z jasnim programom. A vglede, večina teh alternativnih politik prihaja z istim modelom neoliberalnega kapitalizma. Mi se prej tam imeno na začetku citirali tiste ideje
kako je pravzaprav bančni sistem, ne, kriv za gospodarsko krizo. Bančni sistem je v celotnem obdobju kapitalizma glavni krivc in generator vseh ekonomskih kriz. Ne, se to je bilo jasno pred vojno, ne, to je bilo ob tisti svetovni krizi. Pred 29. Ja, tako. To je bilo jasno v tem obdobju po vojni, ko so se pač te krize v zahodnem svetu, v kapitalističnem svetu nekako ciklično dogajale. Ne. Zdaj pa v celotnem svet v tej zgodbi. Ne. Prej je pač socialističen blok bil ena posebna zgodba. Zdaj je tudi Kitajska v tej zgodbi. Ne. In je zdaj samo vprašanje, ne, dokje je mogoče stiskati množice brezpravnih in socialno osiromašenih ljudi, ne? In kdaj bo prišlo do nekega revolta, ki ga ne bo mogla ne policija, ne vojska zadržati. Jasno, da recimo ena Grčija za svojimi demonstracijami ali ustajo, ne, ne more spremeniti nič v tem sistemu. In tako tudi naši ustajniki, tudi če bi bil še tak jasen program, kaj pa lahko narediš, če nimaš pravzaprav nobenih osnov, ne, razen, da greš neko revolucijo, ki ne bo uspela. V Južni Ameriki so se v vseh teh desetletjih nazaj kar naprej ponavljale revolucije, nobena ni uspela, razen kubanske, ki pa spet ni noben uspeha. Ne? Kuba je dosti nasrka blokade z drugih držav. To ni sama kriva. To ni uspela, ne? Ni uspela, ne? Torej, je težko misliti, ne? Ampak, v tem trenutku je treba začeti z nekim pozitivnim programom, ne s kozmetičnim. Mi moramo se zavedati, da je treba drugačen, socialno, drugačno družbeno ureditev zasnovati. Če bi prišla neka politika z jasnim ciljem, z jasno idejo, bi potegnila za sabo ljudi. Glede, osvobodilna fronta, partija imela seveda aparat, je imela vojaške kadre in tako naprej in je imela tudi zato tega možnost, da je bila vodilna sila. Zdaj so pa tudi pametni, da so pustili, da so se ideje formirali. Zdaj so potem seveda izigravali gor in dol. Ampak odločila za mobilizacijo ljudskih množic je bil ta nagovor Kozbekov, ko je prišel s to idejo, da ni mogoče nacionalnega vprašanja reševati, ko smo bili že okupirani, če ne bomo reševali krati socialnega vprašanja. To je bil tisti njegov nastopen govor, ko je stopil osvobodilno fronto, kot govorimo še ne bo osvobodilne fronte. In ta ideja je pravzaprav vodila osvobodilni. Mi se moramo danes zavedati, da je treba oblikovati kompletno novo politično vizijo, tako glede družbene ureditve, glede mednarodnih odnosov, se pravi, to, česar ni znala rešiti nobena evropska politika do zdaj. Ni znala rešiti ne prva, ne druge Jugoslavije. Treba je rešiti narodno vprašanje. Ker ga ti ne moreš na tak način reševati, da bo nek narod imperialistično se obnašal do drugih narodov. Glejte, zaradi tega prihaja zdaj do takih konfliktov, ki so še prikriti med Francijo in Nemčijo. To je zelo nevarna igra, ki lahko razbije Evropo in smo vsi lahko spet v neki novi boji. Pa se ne zavedajo politiki in se ne zavedajo narodi, ampak latentno je to prisotno. Tako se je začelo v Jugoslaviji. Ko smo mi rekli, ja, se je vse od teka postavi, ne? Ko pa zdaj od teka v Bruselu, ne? Proti koliko. Ja, no, ampak
kako so Srbi odgovorili na naše zahteve, blokirali so nam uvoz surovin. In tako naprej. To je bila tista vojna, ekonomska vojna, ki je pripeljala do pa fizične vojne. Ne? Do razpada. Ne? Torej, ti trendi, ki so se v Jugoslaviji, smo jih skozi dali pred 20-mi, 25-mi leti, se že danes kaže v Evropi. To je zelo nevarno. Zato je treba zdaj nov jasen program. Brez nove socialne politike ni mogoče zasnovati novega družbenega reda. To pa pomeni, kaj to pomeni? Absolutno pomeni to, da je treba kapitalističen sistem, ta imperializem finančni, imperializem svetovnega kapitala zavreč kot model, ki naj bi bil gonilo družbenega razvoja. Treba je uvesti kaj? Socialno družbo, ki bo temeljila na solidarnosti, treba je uvesti gospodarstvo, ki bo na ekoloških principih, se pravi na varovanju okolja, ker če ne bo mi, če ne bo človeštvo danes sposobno ustvariti ravnovesja med proizvodnjo in potrošnjo, jaz se bomo sami uničili. In tako naprej. Naš program, če ni smisel o tem, tudi ne bi se hvala, tudi se bo nam najbolj vsi poznamo. Ja. Drug problem je, da mislim še vedno ta apatičnost. Ne bom ljudi, ki ni samo, prej smo se do to avto pogovarjali, ker so bila mi dva mlada, ki sem še rekel, smo se kar naprej neki bundli za barce, kdaj tudi nismo vedeli, zakaj še bundli. Zdaj, ker sem se pogovarjali, kaj smo počeli, pa razmišljam, zakaj smo takrat ropotali pa kričali. Ne? Bar se ga ne vem. Ampak vsekakor je bilo boljš to, kot pa zdaj, ko imaš toliko argumentov, vse smo jih tudi takrat imeli, ne? Pa ljudje se ne bunijo in se umikajo v apatijo. Po eni strani je morda res bilo, da takrat v tistih naših mladih letih so nas vlekli za ušesa, so bili pa pametnejši, ki so poslušali, pa bolj ponucali ideje, ki smo jih imeli, pa kot svoje prodali. Zdaj si nula. Zdaj si v demokraciji, ki lahko na pamet govoriš, na vse lahko poveš, zaradi tega te nobeno ne bo za ušesa vlekel, postal boš tehnološki višek, kar je veliko hujši, jaz sem pred 15 leti rekel, strah pred politični strah je zdaj, iz prejšnjega sistema je zamenil zdaj eksistenčni strah. To je pa veliko hujše, ki politični strah, če si v ekstremnih primerih, tudi kdaj bo kdaj šel v zapor, si bolj ali manj bil, da si ven prišel, imel nek imidž. Zdaj si pa... Mislim, zdaj pa niti v zapor te ne dajo, da bi iz tebe heroja naredili. Mislim, tebi je problem, ne? Tudi se smal čudim, zakaj se ne pustijo zaprt mariborski uporniki. Tega prišli. Jaz, če bi bil mlad, bi bil vas srečen, da bi prejel, ampak okej, okay. Ker imaš nek kapital potem upornika, te se hecam, ampak ker ljudi ne zapornik, ker je ampak in najbolj še tukaj ta del, da se v teh 20-ih letih ta družbena kritičnost sprevrgla v tako apatijo, da je zelo težko, jaz ne vem, ampak prej je slepo nekaj izbruhljeno, kdaj pa bo pa ne vem. Malo me je strah, enostavno se ne da, ljudje so, se jezijo, naredijo pa nič. Jaz, ko sem se spomnil, ko sem varo postal, vsak sem rekel, pa kaj boš to? Vse se ne splača, neš delati, vse se neče ne moreš spremeniti. Sem rekel, a si probal? Ne, nisem probal, vse se neče ne moreš spremeniti. In ne probaš zato, ko že naprej veš, da se ne moreš spremeniti. Če ne probaš, jasno, da ne moreš spremeniti. Če pa probaš, uspeh ni zagotovljen, ampak vse poskusil si, ne. Tukaj ampak prej vslej, jaz verjamem, da morato vse dela, pa mi dva to že 50 let, vsak na svojem področju, pa dvigujemo ljudi, ne. Tam je še eno vprašanje, Dejan. Ja, Dejan. Kranc. Iz, ja. Odkud si bi postavljati? Odkud, ja mislim. Mi smo tajniška skupina tu z Maribora, ena, v bistvu zanimivo je to okoli te apatije. Ne? Mi se stalno obadamo z tem vprašanjem apatije, zato ker tudi ta tajniški naboj se kar pa permanentno nekako utaplja, razreči, ne vem. Ne? Jaz to opažam predvsem pri generaciji mojih staršev. Ne?
Jaz mislim, da te generacije so, so zelo, zelo so krive, bom rekel, v, v tem, tem apatičnem vzorcu. Ne vem, oni so nam to zgleda, ne, zelo dobro, popotnica so vam dali, kaj se tega tiče. Zato, ker oni, oni imajo nek, točno to neko izhajanje, vse se pa nič ne da narediti. Pa, pa ne samo to, kar je še hu, stokrat hujše, je to, ne, in to jaz mislim, da se je zgodilo nam v 20-ih letih, ne, da so recimo od, od, od paca z vzhodnega bloka dalje, ne, je kompletna ta, bom rekel, Evropa, ne, ki je bila prej recimo socialistična ali pa vse smo se delali, ne smo, je se je pustila totalno preparirati, ne, neki, neki ideji, neki kao blaginje, ki smo si jo kao želeli, ne, in ljudje še zdaj ne morejo dojeti dejansko, da se nam je zgodilo to, kar se nam je, oziroma se zdaj dogaja, ne. In doben dejansko, vsi si želijo neko, neko vodje, dejansko, ljudje bi bili, sploh Slovenci so temu zelo nagnjeni, oni hočejo imeti nekoga vodjo, ker ne znajo misliti svojo glavo. Enostavno ne, ne znajo misliti svojo glavo, enostavno so prepričali, da je nekdo vedno mora biti bolj sposobno od njih, več si mora upati in tistemu se bojo pol poklonili, ker sam med njimi takega ni. Ne mora sledati. Ja, in, in, in potem sami nekdo naredijo čisto nič za to, da se, da se karkoli spremeni, dobenega premika, ni v družbi, nič, vsi nekaj čakajo. In potem, ko se nekdo pojavi, ko samo malo s prstom pomiga, pol so pa vsi ostali ogorčeni, kaj se pa zna ti greš tu, ne, mislim. In to, to, to smo si mi za sami sebi naredili, ne. Jaz to pri svoji mami vidim, recimo, ne. Ona, ona je, je leta dolgo bila janševistka in to samo zaradi tega, ker se, ker se je tako srce sedlo, ko so bili oni osamosvojitelji pa to. In stalno, jaz sem prepričan levičan, smo imela stalno ob nedeljskih kosilih, ko sem prišel k njej, šel tam, ker sem jaz njej razlagal, da ti baraba in da nimaš pojma, mama nisi ga spregledala, kaj si ti deli grejo, ne, in ne. In, in dolgo, dolgo je rabila, še le zdaj, ne, polko je, zdaj, ko so, ko so lani šli dol, ne, ko se je skupaj obrnilo, ne, je, za, je začela malo, bo zdaj je začela nekako spregledavati, kaj se dejansko tu dogaja, no. Pa se ko vidiš, že vi vsi skupaj celo caj to delate. Vedno se bojite nečesa, ne, strah je in ta strah svojim otrokom predajajo, bojijo se vsega, ne, tak, zato, ker so bili navajeni že v prejšnjem sistemu, da je bil vedno nek funkcionar, jaz imam gor enega soseda nad mano, ker taki tipični aparatčik jugoslovanski, ugotovil sem, da je bil prej stavljeno neki, neki sindikalistični vodje, en gore v resnici, pa posranec, brez, brez ikakvega not in, in on si je ustvaril tam eno grupico, vernikov oziroma še več, še bolj poslanih od njega, ne, ki, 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 se, ki, se, ki se mu priključijo, ne, on karkoli bo rekel, tam v vhodu je bog i batina, ne, ko sem se jaz pred letom pa pol tja preselil, mi je že takoj po dveh petetnih htel dati vedeti, da je on tam petelin na gnoju in da bo on povedal, kako to je, pa smo ga zelo hitro postavili na, na, na realna tla noter in seveda pol, pol je pobiral podpise in to je to, ne vem, da nas bo izselili, pa karkoli, ne, ampak to je njihov, oni znajo samo na tak način delati, ljudi so vzgojili dovesedno v to, v to sliko, da moraš biti poslušni in bojim se, da tale preko krščanstva, preko krščanske logike, ne, ki temelji na veri, ne, ti ljudje so zelo poslušni. Ta so potem poslušali onega župnika, tako jim oni reče, to je bog i batina, pak mora to biti fertik, on je učen človek, on ve, on ima prav. Samo župnik ja. Ampak obstajajo tudi v Sloveniji, se pravi skupine, ki so ves čas že bile 100 let oporečniške, katoliško, da ne govorimo o protestanti, ki pač nimajo te skupnosti, ne rabijo vedno nedeljo nikamor in nimajo onega župnika, ne? Se pravi, imajo pa pač socialistične, oziroma pač prave take socialne ideje, kaj je treba narediti, da je treba v zadruge iti, da je treba kooperativa, da se je treba pomagati. In vse to, kar mi govorimo, kar je pač narobe, je pa res zabor za toč borzi, ki vejo, ne. Imaš čase, ko pohleb poločan tebe, ne, pa imaš čase, ko te strah. Odvisno potem od potrošnje, bo kaj kako delnica vredna, ne. Tatjana, pravi, še imela še prečno. Ja, jaz sem samo hotela dodati tu, najprej bo neka Dejana, moja mama je tudi takšna,
prestrašena duša, ko se prišla prvič na vsaje, ne, joj, ne iti, pa kaj bojo v službi rekli, pa kaj bojo tam rekli, ja, to, ne? To je to, ne, ja. Eksistenca, ja. Ne, jaz sem dolgo nisem imela jedne službe, to je bilo, ja. Zdaj, ko jo imam, zdaj to, da imam što držati in smiješ nič narediti, da bi se to ogrozil druge, pa to, eto, jaz sem imel kritiko na nas, Slovence, ne, pa pravim, da smo se prodali za banane in skavojke. Dobesedno v 80-ih letih. Ne? Nam so prišli za boljše, točno to. Ne? In zdaj najbolj žalostno je to, ne? Da zdaj imamo vse to, sem si tega privoščil več ne imamo. Ne? Ampak ravni smo pa 20 let, da smo... Več hollywoodskih filmov smo gledali. Zdaj imamo 100 parov kavbojk različnih, ja. Pa noveni se ne moš kupiti. To je res. Demokracija smo... Ampak imamo pa, imamo pa. Demokracijo so se zamislili, da lahko izbereš med 45 vrstami paste, da je to demokracija. V materialnem smislu, ne. Pa žal mi. Demokracija so se zamislili, v Mariboru, da prije debela Berta, pa v Mariboru trgovino odpre. To so se zamislili, ker smo mogli izbeti malo totalno. Ni samo Slovenija. Z razlogo, ki je Dejan povedal, je tudi Merkelova zdaj zvladala. Ona je obljubljala nič spremeno in zato je dobro. In zaščito njihovega lastnega življenja. Predvsem nič spremeno, to je najbolj pomembno. Ljudem se najlažje ne spreminja. Ne, pazi, ko si ti v neki taki situaciji, kot je zdaj Tatjana za sebe rekla, vsaka sprememba te ogroža. Vsaka sprememba je izstop iz kroga varnosti. Ja. In to je ta problem, zato je odnosno. In zato je tudi, ker se nam še vedno dovolj dobro rodi, ja, zato je tudi to, pazi, vstajniki, mali vrstni vstajniki. Kdo je hudo na vstaje? Mladina? Ne, 40-letniki. Pa 50-letniki, ja? 60-letniki. Pa on je bil. Ampak to so izjemni. Dobro mi to kocke. Vsi so mladi. Kocke so mladi. Ampak to je prevladoval. Kocke so 22 let. Ja, ampak večina, mi smo se gledali, smo se poznali, med sabo smo bili vsi enako stari, recimo 10 let razlike. Potem zelo malo je bilo mlajši. Pa manj starejši. Mogoče en podnapis za tiste, ki niso z Maribora in okolice, ki jim verjetno navejo, bila Debela Berta. Debela Berta je bila za Maribor, ti si šel 16 km do meje in si potem včasih celo šel peš čez mejo, ne? Pač po tiste vedra, riža ali pa te stvari. Debela Berta je bila v resnici debela in ime je bilo Berta, piše se pa Viza. In je takoj za mejo, imela žilco takoj za mejo narediti 10 minut peš, ja, trgovino, zdaj seveda sem imela in tam je bilo pač, tam so bile čokolade slajše. Ja, pa milki ne. Pa kava je bila, kava, pravi prašek. Skratka, to je res, ampak po drugi strani se meni zdi, da če bi pač, in zato prejšnji sistem ni bil najpametni, ne, v resnici socializem, ker če bi malo gledali ljudi, pa malo bi jim bilo mar za ljudi, bi jim dali tiste 3 čokolade več na polico in ne bi ta obsesivna želja, mislim, ali pa ne vem, Lugana, ki je pač bila v drstu, ne, potem za te kakojke, pa trosno. Tu bi jaz pa... Mednarodni denarni sklad in to in vprašanje, če je to kako možno. Pa zakaj ni bilo pralnega praha, recimo, zakaj ni bilo, mislim, zakaj ni bilo... Da, bilo 2 leti, to ni dragi problem. To se zdaj, recimo danes je ful dosti krat, ne, očita, pa tisto neki bolni, par, se so imeli Američani tudi to. Pa oni imajo še zdaj, pa še zdaj, da se moraš ti razgovoriti za hrano. Ni bilo to. Jaz bi zdaj, ki so nekaj zanejo. Hočeš... Tam je bila
te slike samo pogledati, recimo, kaj se meni bistveno, zdaj to neka moja teorija, ko sem malo gledal, ne, pred par leti so eni fantje naredili neki, kao neki film, so posneli, ki je čista utopičen, mislim, znanstvena fantastika, o tem, ne, kak je Jugoslavija raketni, ta razvojni sistem, ne, prodala Američanom, da je z njih tega NASA nastala, ne, na kasne, ja se, jaz se s tehniko ukvarjam, bullshit, ne, to so od Nemca dobili, ker mislim, vam doma je razpoznali, gleda eno knjigo, noter, ko je to tako super dokumentirano, ko, oni so imeli takrat program abnormal, ampak iz tega hočem zdaj izhajati, ne, ne, zakaj ni čokolad bilo malo več gor, ne, zaradi tega, ker je V času, ko se dogaja veliki Gatsby, ne, ko je v New Yorku, ko je cel tisti blišč kaže v Ameriki, pa to, ne, ja, je bila Slovenija, ta področje, ki je to napol feudalno še, tu so hodile bakice z rutami, z onimi kolami, so si vodili vsak dan zgodilo med tem, ko se je tam svetovljani, ko je Tesla že davno osvetlil celo Evropo, pa vse skupaj, mi smo bili zaostali 30 let najmanj za razvitim svetom. In povojna Jugoslavija, ki je bila takrat, ne, ni imela dobene možnosti komparirati z bivšimi imperialističnimi silami. Nemčijo res, da so povozili čisto med vojno, so jo zbombardirali gnulo. Samo oni so imeli znanje še odprej, imeli so polno ljudi, imeli so celo bazo in so to lahko zlaka postavili. Ja, pa še Maršalov plan, pa od dolgove se odpustili. In mi se pol primerjamo to s tem, češ kao, ko danes moraš malce kao, ki govori, jo, če bi se mi takrat priključi, kaj bi se priključi, mi bi bili pol neka enklava, Avstriji ali komerkoli, ne, in dejansko, ne, če si tam eno tako državo, ko je Jugoslavija, ki je bila v ene točkah, je bila dobesedno še feudalizmu, ne, pred vojno, drugi, recimo ta severni del je bil malo bolj razvit, ne, če si to neko od oka distribucije, ne, recimo tako je celo, industrije pa vse na novo narediti, voljela se ni moglo narediti tu 30 tovar milka, ko delajo čokolade, ker je nastalo to ni bilo možno, ne. In vedno treba iskati iz tega časa, ko se je to dogajalo, nekak, mi to danes primerjamo, zakaj nismo novo računalnika zakupiti leta 85. Ja, sorry, koliko tovar pa smo imeli, ko so znali to narediti, ne. Bi dala besedo, med klic, mi smo Smo šli zelo stran. Mi smo, kdaj Maribor je imel kot prvo mesto dalečno okoli, regionalno dalečno okoli, prvi osvetlitev električno. Ja, res. In to sredi 19. stoletja. Potem, eno stoletje kasneje, pa pač smo to zgubili. Ampak to je tako, kot sem zadnjič bila v Pokrajinskem muzeju po dolgem času na gradu, in sem si ogledala orodja iz, na tem tukaj pri Dravi iz kamene dobe, pa potem, ko so bili Rimljani in to, ne, oziroma Norikum in to, kakšne vile, rustike in vse te stvari so imeli, potem so pa Slovani prišli in so spet bili v Zemljankah in tako naprej. Ne. Vse se je grozno, ne, ker smo mi vse te, mi smo in Kelti in Slovani in ne vem kaj smo vse. Ampak zgodi se to, da imaš najprej elektriko že iz 19. stoletja, pa nimaš 70 let kasneje, pa je nimaš več. Ne. In zdaj treba samo videti, a znamo iti, ne vem, iz tega naprej. Ja, bi se vrnil na socialno politiko, pa socialno-krščanska ali kakor še koli že socialce. Včeraj je bila na Univerzi Maribor posvet z naslovom nekaj zvezi, ne vem čisto točno, v zvezi z revščino pa socialno politiko v temi zadevami. Posvet je vsaj soorganizirala Evropska skupnost. En od namenov posveta je bil, da bi se naj odločujoči politiki seznamni s tem, kaj ljudje smo mislijo. Zdaj je bila direktorica za zaposlovanje iz Brusla, iz EU-ja, naj bi bila, pa je ni bilo, ministrica za delo, družino in tak naprej, bila je pa ena z ministrstva, bili sta dve iz Ljubljanske pisarne Evropske unije in potem celko postavih. A bila je Lidija Pohale? Mogoče, ne vem. Danes biti se v tem, zatak, ne bom o celi zadevi govoril, ampak na koncu, kaj je prišel teh idej, ni bilo kritično, nismo govorili, kaj delajo narobe. Govorili smo, kaj bi naj delali.
Odgovor gospe direktorce za zaposlovanje je bil, ne da bi ona poslušala, ampak je že kaj ne, ampak vi nimate prav. In potem mej voljo. Da jaz bi citirala na tem mestu knjigo, ki vam je polagal na srce, Peter Kočič Pršin, v knjigi in duh inkvizicije pravi, ta avtoritarnost, ki mora do koncu v obrambi svojega prava. Ni samo totalitarni sistem, to je nek umkini gibek ali pa nek, ona je na poziciji moči in čuti, da ima prav in če nekdo od majhnih ima neke druge ideje, reče, da nima prav in da bojo oni naredili drugače. Oba sta rekla, prejšnji tako imenovanje totalitarni sistem je dosti bolj poslušal, kot pa se danji sistem izražal. Zato, da je vedel, kaj mislimo. Mi pa tudi vedemo. Pa ponudca je vedel sve. Pa tudi bolj je bil socialni. Mi smo vendarle doživeli, kaj je to socialno državno, socialna varnost, kot morali. Jaz sem bil čas dizident v nekih ljudi, v službi, sam gledajte, v socializmu sem kljub vsemu lahko bil dizident. Sem seveda imel težave, ampak sem zaslužil in tako naprej. Ampak to je bil jugoslovanski socializem. V sovjetskem to ne bi bilo. V sovjetskem absolutno ne. Ampak, no si zato se je Grbič zoprstavil Vojtili, ki je rekel, vi ne razumete, da je med sovjetskim in jugoslovanskim socializmom bistveno razumljeno. Vojtila je za sebe. Vzamemo samo njegov odnos do latinsko-ameriške socialne teologije. Ne, absolutno proti. On recimo, ga absolutno nič ni motlo, da se on nekaj, mislim, bil Rivera, ki se je pisal, ko so ga sve cerkev sedili. Pa kaj? Še kakšno... Kaj ti si nekaj? To je bilo kaj. Ne, ti si hodil. Ne. No, aha, no, to se hodila reč, ko si rekel, da ko nam avtoritete govorijo, ne, vi nimate pojma, mi jim pa to dovolimo, no, vse, to je najbolje, ne. Premalo nas je, ki bi si tega ne bi dovolili. Ja, zaenkrat je, koliko je bilo 20 tisoč, ne? Ko sem te tam treta, sam. Bolj si govorili, ne? V redu, ostaje grejo naprej 29. oktober, naslednji datum, ki si ga zabeležite in si rezervirate čas. Ni nikdar, kaj že, nema odmora. Doktor, hvala, Peter Kočič, Pršin, vsi, ki ste prišli danes, da je vendar ne malo upanja še nekje je. Vse smo imeli leto 41, pa smo imeli leto 91, ni to črno, ne? Pa smo imeli leto neko. Ja, kako je črno. Hvala. Če kdo želi knjigo, je jo danes pokusila. Zato. Zdaj me gledam dan. Korej, sem se zminjal, moram biti korej, nikoli se ne smijem. Pa še bo. Vse je na to. Sorry.
Ja, da se da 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 da